Ali obstajajo taktike in strategije, s katerimi lahko hitro in enostavno povečate prodajo in dobiček preko spleta? Da obstajajo in brezplačno vam jih bom zaupal ta četrtek. Te taktike so rezultat mojih testiranj zadnjih 10 let na več kot 100 projektih. In osebno so mi jih nekatere zaupali tudi najboljši svetovni strokovnjaki na svetu. Prijavite se spodaj na brezplačni spletni seminar.